Dobrodošli doma v Sloveniji, ribnici in rokodelskem centru. Srčen pozdrav tudi v imenu našega urada, če lahko rečem, ki zastopamo Slovence tako za mesto po svetu. Veseli smo, da smo danes lahko tukaj. Imam danes to čast in odgovornost, da predstavim projekt sodelovanja med Beogradom in Ribnico. Dobrodošli doma, dragi rojaki iz sosednjih držav, iz Evrope in iz sveta. Danes, 30 let kasneje, se vam tudi iz vsega srca in res prisrčno zahvaljujemo, da ste sanjali samostojno in svobodno Slovenijo, ko je bila ta misel tu v domovini nedovoljena in nemogoča. Hvala Bogu, smo še mladi. Čim del, če smo še mlada država, imamo več energije in bomo še več naredili. Počaščen sem, da sem lahko danes tukaj v Ribnici, vaš gostitelj, in da se ta tradicionalna prireditev odvija prav tukaj, pri nas, v Ribniškem gradu. Thank you.
sitni očka vi, prav nič vam pogodu ni. Ves del mene krigate, vame se obrigate, a meni očka le se zdi, moje ljubce všeč vam ni, ker me vidno karate, grem pa rajš druga na roble. Bom odšel, bom ljubco samo vzel, tam kjer sem bil vlad pasti, živel bom z ljubco gorski mi. Kravce pasti gnal, na robleku s ljubico, ta močka srečen on kot malo kdo. Gremo!